Spoštovani dijaki, spoštovani starši, najprej vas vse skupaj lepo pozdravljam z velikim upanjem, da se na tako pomembni prireditvi srečamo prvič in zadnjič virtualno. Virus COVID nam je marsikaj prikrajšal. Upam, da se iz te negativne izkušnje tudi nekaj naučimo. Predvsem strpnosti, spoštovanja do soljudi, kakor tudi do dobrin, ki nam jih narava daje. Na vas se obračam kot predstavnik podjetja in skupine COVIS, kakor tudi kot bivši dijak srednje šole Krško. Pri 30 leti sem svojo kariero začel v podjetju garažni delavnici za 7 zaposlenimi. Skupaj s podjetjem sem se razvijal ter rastel. Trenutno imamo v skupini COVIS zaposlenih več kot 500 sodelavcev. V podjetju proizvajamo izdelke predvsem za železnico. Trgu nudimo vse na enem mestu. Od razvoja izdelka, izdelave orodij, odlitkov, strojne obdelave do same logistike. Iz majhne delavnice smo postali strateško razvojni dobavitelj prepoznavnim podjetjem, kot so Siemens, Alstom, Bombardier, Stadler, Hitachi, Yaskawa, Husqvarna, John Deere. V glavnem naše izdelke izvažamo na vse kontinente. Kako nam je to uspelo? Pravzaprav čisto enostavno. Skoraj ves ustvarjen dobiček vlagamo v razvoj izdelkov in sodobno strojno opremo, s trdnim, vztrajnim in poštenim delom nam res uspeva premikati meje. Poleg vsega navedenega, tega ne bi ustvarili brez naših pridnih, pametnih in odgovornih zaposlenih. Le ti so naše največje bogatstvo in ključni dejavnik uspeha. Naj omenim, da s srednje šole Krško že vrsto let zelo dobro sodelujemo. Skoraj 60% našega kadra ravno prihaja iz te šole. Moram pohvaliti kakovostne učitelje, kakor tudi vodstvo, saj dijaki, ki prihajajo k nam na prakso oziroma tudi v delovno razmerje, imajo veliko znanja. Pred leti sem na informativnem dnevu spoznal fanta, ki se tudi predstavlja kot primer dobrega dijaka srednje šole Krško. Zelo hitro sva našla skupen jezik, danes je naš sodelavec in upravlja eno od vodilnih nalog v oddelku razvoja. Kot strojnik sem zagovornik tehničnih poklicov. Skozi leta se je izkazalo, da so nam strojniki velikokrat boljši prodajalci kot ekonomisti oziroma komercialisti. V našem podjetju so tako dobrodošli strojniki, kakor tudi elektroinženjeri, računalničari, ki lahko upravljajo različne funkcije v podjetju. Spoštovani dijaki, pred vami je ena najtežjih življenjskih odločitev. Kaj izbrati, kaj postati in hkrati nenehno vprašanje, če ste se odločili pravilno. Svetujem vam, da izberete delo, ki vas veseli in bi ga radi upravljali. Zavedajte se, da so zaposleni v zasebnih podjetjih plačani predvsem po znanju in ne le po izobrazbi. Tudi če ste se odločili za poklicno izobrazbo, se zavedajte, da imate velike priložnosti, da lahko s trdnim delom in izobraževanjem ob delu tudi napredujete. Za vse tiste, ki vam učenje ne dela pri glavici in želite postati inženirji, pa vam svetujem tehnično gimnazijo kot odlično izhodišče za vaš nadaljnji študij. Upam, da sem vam podal nekaj koristnih napotkov, da se boste lažje odločili in dosegli svoj cilj. Želim vam vso srečo, predvsem veliko zdravja, v upanju, da marsikateri od vas postane tudi naš bodoči sodelavec. Lepo vas pozdravljam.